Gledate Temo dneva na Novi 24 TV. Z vami je Luka Svetina. V temi dneva, točno 100 dni pred državnozborskimi volitvami, se retorika med opozicijo in koalicijo zaostruje. Analitiki napovedujejo žolčna soočenja in negotov razplet. Kaj vse lahko pričakujemo? Nocoj s politologoma z Fakultete za družbene vede. Z nami bosta profesor dr. Igor Lukšič in profesor dr. Miro Haček. Državni zbor je sprejel novelo zakona o javnem naročanju, ki nabave medicinske opreme regulira s sistemom referenčnih cen. Po mnenju koalicije bo končno omogočila znižanje cen medicinske opreme, s čimer bi lahko privarčevali do 2 milijona evrov letno. Oglasil se nam bo internist-kardiolog dr. Marko Noč. Nocoj pa tudi o čisto novih dvonadstropnih vlakih švicarskega proizvajalca Stadler, ki so danes prvič zapeljali po slovenskih tirih. Zakaj obljubljajo, da bo vožnja z vlakom odslej čisti užitek, pa nam bo pojasnil direktor slovenskih železnic Dušan Mes. Dober večer. Do državnozborskih volitev je ostalo še točno 100 dni. To pa bo samo prva od treh političnih bitk v supervolilnem letu, v katerem bodo poznaje na sporedu še predsedniške volitve, pa tudi županske volitve. Koalicija in opozicija v teh dneh že zaostrujeta retoriko. Poslanci prestopajo v druge stranke, ustanavljajo se novi politični projekti, osrednji mediji pa že poskušajo manipulirati z javnim mnenjem. Raziskave javnega mnenja sicer kažejo na več kot 60-odstotno nezadovoljstvo z vlado, a podpora največji parlamentarni stranki SDS se v zadnjih tednih krepi. Če se je še pred časom zmaga levega bloka, ki ga oblikujejo stranke, zbrane okrog imena koalicija ustavnega loka, zdela še kako realna, zadnje ankete različnih agencij kažejo na to, da je razmerje moči med levim in desnim blokom precej bolj negotovo. Tudi zaradi novih projektov, ki nastajajo na sredini, kot sta zanimo gibanje Povežimo Slovenijo in stranka Aleksandre Pivec Naša dežela. A zdi se, da utegne karte na sredini, še bolj pa na levi, najbolj premešati nekdani direktor uprave Genija Robert Golob, če se bo res podal na volitve svojo stranko. Koalicijski poslanci in nekateri ministri na čelu s premijejem Janšo so danes na koalicijskem vrhu na Brdu pri Kranju razpravljali o tem, katere projekte je še mogoče izpeljati do konca mandata. Vladajoči se radi pohvalijo zlasti z 10 protikoronskimi paketi, s katerimi so v epidemiji socialno pomagali državljanom, pa gradnjo novih domov za ostarele, ki jih je prej država desetletja zanemarjala, pa s sprejetjem zakona o dolgotrajni oskrbi in denimo dvigom povprečnin občinam. Retorika opozicije se vrti zlasti okrog nasprotovanja politiki Janeza Janše, opletanju z besedama fašizem in diktatura ter obljubam o vrnitvi Slovenije v normalnost. Letošnje volitve bodo nedvomno posebne, se bodo potekale v povsem drugačnih okoliščinah in razmerah. Epidemija ni namreč pretresla le zdravstvenega sistema, ampak je močno vplivala na politiko, gospodarstvo in stanje v družbi nasploh. Prav zato politični analitiki napovedujejo zelo oster predvolilni boj. No in zdaj pozdravljam nocojšnja gosta. Na video povezavi je z nami politolog profesor dr. Miro Haček. Dobro večer. Večer. V studiju z nami prav tako politolog profesor dr. Igor Lukšič. Dobro večer. Dobro večer. Gospod Lukšič, 100 dni do volitev. Kdo lahko bolj mirno čaka 24. april, če takrat volitve res bodo, ne vemo, ali bodo zaradi epidemije? Vsi, ki kandidirajo, gotovo zdaj so v nizkem štartu, tako da nobeno teh ne bo zdaj zadnjih 100 dni mirno spal, če saj do zdaj. Tudi za državljane, se pravi za vse nas, ki bomo šli tja samo kot volivci, bo to zanimiv čas, ker bo treba spremljati, kaj pravzaprav se dogaja, kaj kdo ponuja, kako se kdo grupira, kaj pravzaprav imamo na razpolago, da med tem izbiramo. S tem, da je verjetno tudi zaradi negotove situacije COVID, sicer predsednik najavil 24. april kot prvi možni datum, ampak vseeno vidimo, da te številke zelo nihajo in gotovo bo stroka to še posegla. Mi vemo, da od nekdaj je datum volitev tudi
politično, predmet politične bitke, tako da gotovo tudi glede tega še ni čisto vse zaprto. Gospod Haček, javnomnenjske raziskave različnih televizijskih hiš ne so kazale drugačno sliko, ampak na koncu vendarle se zdi, da bo to razmerje med levim in desnim blokom, če greva na tradicionalno delitev, če tako rečeva, predvsem bolj negotovo, kot smo morda sprva mislili. Ja, dovolitev je vendarle še 100 dni, ne? In če nas politična zgodovina Slovenije kaj uči, je možno tudi sklepati, da politična stranka, ki bo morda zmagala na volitev, niti ni še ustanovljena, kar je že bilo v preteklosti, bomo videli. Mislim, da vse spremenljivke, ki bi jih morali vedeti, da bi lahko kolikor tolikor napovedali, kaj se bo zgodilo na volitvah in po volitvah, še niti niso znane, niso ustanovljene. Najbrž vse politične stranke, ki bodo šle na volitve, niso se vsi politični akteri odločili, komu bodo šli na kandidacijsko listo, tako da je s tem še potrebno nekoliko počakati. Ja, morda tole, ne, omenili ste Roberta Goloba, posredno, ne, prav njegova stranka še ni nastala, ne vemo še, kdo vse se mu bo morda pridružil na listi, pa vendarle, ne, njegovo podporo vendarle Mediana, Nina Media, Parsifal že merijo, saj zaenkrat mu kaže, da je najmočnejši na levici, ne pa tudi najmočnejši. Ja, saj ne merijo zgolj njega, ne merijo tudi nekaj drugih novih političnih obrazov in sil, ki se pojavljajo zlasti na politični sredini, in vsi ti bi znali biti odločilni na koncu, ko se bo odločalo o tem, kdo je prvič se uvrstil v parlament, presegel 4-odstotni prag, in drugič, kdo bo v igri za potencialno sestavo koalicije po volitvah. Lahko, da bo to stranka lista gospoda Goloba, lahko, da bo to gibanje Povežimo Slovenijo, vsekakor bo ravno od teh novih narekovajih političnih obrazov odvisna politična slika Slovenije po volitvah. Gospod Lukšič, kam bodo šli glasovi strank KUL, če bo ustanovljena stranka Roberta Goloba? Se bodo tukaj glasovi pretakali zlasti iz ene stranke v drugo na levi, ali pričakujete, da lahko Robert Golob pobere tudi tisto sredino in pripomore, ka se stavi nove levosredinske vlade? Jaz mislim, da zdaj zaenkrat kaže, da če bi prišlo do te stranke, bi ravno ti glasovi, ki najbolj bežijo iz volitev v volitve, bili njegovi. Se pravi to, kar je pri Sabu, mogoče en del Desusa, to, kar je pri LMŠ-ju in še kaj novega, en del verjetno tudi od SD-ja. Nima potencijala, da bi šel na desno. Je pa seveda vprašanje, kako se bo do volitev obnašal in kakšne poteze bo vlekel. Zdaj zaenkrat vidimo, da vleče predvsem s tem, da ni poln, da nima vsebine. To je za Slovenca najbolj pomembno, da prihaja z gospodarstva in da politično ni obremenjen. Nekako je prepričal, ne, s prvimi nastopi, da on s politiko nikoli ni imel nič. Odvisno je torej zdaj od naslednjih korakov in kako ga bojo tudi sprejela ta strankarska telesa druge, kako se bo dogovoril tudi z vodstvi strank, se pravi te iz KUL-a, in kako se bo na njega odzvala potem v finalu desnica zlasti Janez Janša. Ali bo na koncu pripomogel k temu, da bo on postal pravi kandidat, združujoči kandidat, ali ne bo. To je predvsem odvisno od Janeza Janše. Kaj pa morebiten skupni nastop stran KUL-a s skupnim mandatarjem Golobom? To je bila ena izmed opcij, ki se je preračunavala, ne? Ali mislite, da je to zdaj že pozabljen scenarij? Vemo, recimo v Dražgošah ni bilo treh predsednikov stran KUL-a, šušljal se je morda zato, ker zdaj nekdo iz ozadja favorizira Goloba. Ne vem, zakaj njih ni bilo tam. Ne. Tudi COVID situacija je vprašanje, če je dobro bilo v tej situaciji tja rind. Leta v strankarski politiki, razen v izjemnih zgodbah, recimo, ko smo jih imeli leta 90, predvolilna koalicija enostavno ni dobra. Ni dobra za nobeno od strank, ni dobra za volitve, za volivce, ni dobra za izbiro. In potem tudi ni dobra za meritev dejanske moči po volitvah.
Ti moraš imeti svoje poslance, ki imajo podporo volivnega telesa, s tem lahko kakor toliko suvereno potem 4 leta, kakorkoli pač traja mandat, operiraš. Če tega ni, potem je meritev slaba, je napačna in to se preslikava tudi v moč vlade in v to, kakšne poteze vleče. Se pravi, to je ne samo tehnično vprašanje, koliko odstotkov kdo dobi, ampak je tudi vsebinsko vprašanje, kaj se bo v naslednjem mandatu delalo. Gospod Haček, podobno vprašanje tudi za vas. Ne? Zdi se, da neke ljubezni, čeprav se zdaj tipajo med seboj, se že sestajajo. Ni, ne, recimo Marjan Šarec je bil to morda najbolj ekspliciten, ne bolje Marjan v roki kot golob na strehi. Vse to je najbrž razumljivo. Ne? Če je potencial, da nastane neka nova politična sila na levi sredini in da ti ta politična sila lahko zapre pot v prihodnji sklic državnega zbora, je najbrž razumljivo, da ne boš zelo veselo se odzval na te novice. Je pa, seveda se strinjam z Igorjem, je pa seveda odvisno tukaj marsikaj od dogovora znotraj KUL-a plus lista gospoda Goloba, če bo do tega dogovora prišlo. Ni pa smiselno zaradi volilnega sistema iti v kakršne koli predvolilne koalicije, tu bi se samo zgubljali glasovi. Tako da vse bo pravzaprav na nek način vsaj na levi sredini odvisno od tega, kako se bodo dogovorili ali pa se ne bodo dogovorili akteri znotraj KUL-a z listo, potencijalno listo gospoda Goloba, pa tudi tukaj še nekaj manjših akterjev, ne, ki bi lahko pristavili svoj lonček, kot je novo ustanovljena stranka gospoda Zorčiča, recimo. Ja, imamo pa tukaj pojav neke civilne družbe, recimo Inštitut 8. Marec, Nika Kovač se je vključila očitno tudi v ta politični boj, ne napoveduje, da bodo podpirali stranke, vse tiste, ki ne bodo šle v koalicijo z SDS-om in celo Novo Slovenijo. Ne, torej se zdaj po novem pred temi volitvami izključuje ti dve stranke, ali vi to tako razumete in ali lahko Nika Kovač, ali lahko, če bodo rešili aktiviste na terenu in prepričevali ljudi, kako morajo voliti, ali so lahko tako uspešni, kot so bili pri referendumu o vodah? Ne, mislim, da tako uspešni, kot so bili pri referendumu o vodah, bodo težko, ker referendum o vodah je imel vendarle zelo preprosto referendumsko vprašanje, ki je vsakemu volivcu zelo blizu, vsakemu od nas je pač zelo veliko do čiste pitne vode. Ko pa gre za politično izbiro, je pa tukaj situacija bistveno drugačna. Ne bi pa rad presojal dejanj raznih nevladnih organizacij, vendarle smo svobodna demokratična država in tudi nevladne organizacije se lahko vključijo v predvolilno kampanjo na tej ali oni strani, opozarjajo na posamezne javno-politične probleme, na koncu bo pa seveda od volivca odvisno, kako se bo odločil. Kako vi, Lukšič, vidite vključitev te civilne družbe, da je tako rečeva? Ne? So morda vendarle previsoko leteči pod tistem referendumu? Se ti civilno družbeni akteri, ne, ko vstopajo na teren politike, postanejo politični akteri. In to se je zgodilo za vodo 8. marc. Zlasti napačna ocena, da so zmagali zaradi njihove aktivnosti. Oni so zmagali predvsem po zaslugi Janeza Janše, ki je nekako razkuril celotno slovensko javnost in je to bil pravzaprav referendum o vladi. Tega referenduma ni bilo težko dobiti prav v tistem momentu. In ker je to napačna ocena, da je ona dobila referendum in Mladina, nekateri mislijo, da če bi aktivirali ta del Mladine, da potem bi to lahko zagotovilo prevlado glasov tega KUL-a oziroma leve sredine. Jaz mislim, da je to en od drobcev, ki so pomembni, ne da ni, pomembna zadeva, ampak nikakor pa ni usodna. Ne? Tako da to vrstne aktivnosti bojo še tekle, to vidimo tudi kolega Prebilič pripravlja neko župansko listo oziroma poizveduje, kako bi bilo s tem. Še zmeraj je tudi kar nekaj ljudi v igri, ki se pustijo meriti svojo politično težo oziroma javno mnenjsko podporo. Pri tem seveda pozabljajo, da se to ne preslikava, ta javno mnenjska podpora se nikakor ne preslikava potem tudi v volivni rezultat, ker se volivci potem odločajo, ne, med tem, kar je ponujeno in tudi med tem, kaj ima šanso, da zmaga oziroma
v tem primeru premaga Janeza Janša tudi v absolutnem smislu. Sprav v tem smislu ima Golob oziroma en tak tip kandidata neko prednost pred drugimi in lahko posrka. Ne. Boj za sredino, gospod Haček, ne, to je tisto, kar marsikateri analitiki izpostavlja. Ne, tukaj smo prej že omenjali gibanje Povežimo Slovenijo, zdaj je tukaj stranka Aleksandre Pivec, naša dežela, ki ne bi bila zelo aktivna na terenu. Ne. Kako vi vidite ta boj za sredino, bo odločil te volitve po vaše? Ja, saj boj za sredino pravzaprav odloči vsake volitve. Vkolikor volivci, ki tradicionalno zaupajo svoj glas relativno sredinskim liberalnim strankam, spet ne bodo šli na volitve, bomo spet v podobni situaciji, kot smo danes tudi po naslednjih volitvah in bomo spet šteli glasove od 44 do 46. In to je najbrž scenarij, ki si ga pa nihče od nas ne želi, vendarle je politična stabilnost v tem primeru boljša izbira. Je pa, smo pa v situaciji, ko nekako se vsi zlasti novi politični akteri razglašajo za politično sredino, čeprav to morda niti pravzaprav niso, oziroma pravzaprav njihovega programa sploh ne poznamo, ne, se pravzaprav ne vemo, kaj je danes program gospoda Goloba, kaj so njegove glavne vsebinski poudarki, kaj so reforme, ki se bo jih lotil. Pravzaprav vemo o njem samo to, kar je do zdaj počel, kje je bil zaposlen in to, da morda namerava ustanoviti neko politično listo in z njo iti na volitve, ali pa tudi ne. Ne. Torej smo v relativno neznani situaciji in bo za dokončno sodbo še nekoliko treba počakati. So pa tudi drugi akteri na politični sredini aktivni. Tu je gibanje Povežimo Slovenijo, ki bi lahko pripomoglo k prihodnji desno-sredinski koaliciji. Enako najbrž velja tudi za stranko gospe Pivec. Je pa seveda trenutno vprašanje, kako daleč v resnici ta gibanja pravzaprav sežejo. Ker se počasi približujemo koncu te debate, časa nam zmanjkuje za oba isto vprašanje, pa bomo kar nadaljevali z vami. Najprej gospod Haček, ne. Kakšno parlamentarno tekmo pa lahko pričakujemo? Še več izključevanja, še več grdih besed, obtoževanja, kdo je kriv za smrtne žrtve v epidemiji? Kaj vse si lahko obetamo tako vročo tekmo, kot še nikoli prej? Jaz si bi želel, da bi vendarle tokrat imeli vsebinsko parlamentarno tekmo. Torej tekmo, ki bo temeljila na javno-političnih vsebinah, na vprašanjih, na idejah, na prihodnih reformah, ki ta ali ona politična opcija želi izvesti v naslednje štiriletnem mandatu. To si želim, vem pa, da sem nerealen in da bomo najbrž dobili precej grdo in umazano predvolilno tekmo, ki bo govorila o vsem drugem razno vsebinah, kar pa je najbrž na koncu koncev slabo za nas državljane. Enako vprašanje tudi za vas, gospod Lukšič. Ne, levim strankam so očitali, ne, predvsem to, da ni bilo veliko vsebine, da je njihova glavna točka bila ne Janša. Ja, veste, tudi ta koalicijska zgodba ni povsem jasna, kam gre. Ukvarja se s kadrovskimi menjavami in ukvarja se s COVID krizo. Tako kot po svetu ta uspešnost ukvarjanja s COVID krizo ne daje rezultatov, ne cepiva, ne sledilci, nič ne prime, številke rastejo in na drugi strani tudi nekaj doza ponuditi. Jaz mislim, da v celem svetu ne, vlada ena velika zmeda glede tega, ali demokracija sploh lahko še popravi družbene tokove v skladu s pričakovanjem ljudi. Jaz mislim, da ljudje čezdajle manj v to verjamejo, čezdajle bolj so živčni. Po drugi strani je elita zagotavlja, da se to da, zaradi tega, da bi ljudi dobila na volitve. Ampak tle so neki drugi trendi, ki so bistveno močnejši od demokratične volje ljudi. In o tem se moramo, po mojem, na celem svetu vprašati, kako se tega lotiti na drugačen način. Ja, vsekakor se pa strinjamo, ne, da bo zelo zanimivo in to je ne nazadnje super volilno leto. To bodo samo prve od treh volitev. Spoštovana gosta, politologa, hvala za tale zanimiv pogovor. Hvala vam. Hvala lepa.
Nova tema. Državni zbor je včeraj z 42 glasovi za in 11 proti sprejel novelo zakona o javnem naročanju, ki nabave medicinske opreme regulira s sistemom referenčnih cen. Po mnenju koalicije bo omogočila znižanje cen medicinske opreme. Predlog je v parlament vložila koalicija s podporo Slovenske nacionalne stranke, kot je v predstavitvi povedala poslanka SDS-a Karmen Furman, sicer predsednica preiskovalne komisije Državnega zbora za področje nabav in upravljanja medicinske opreme in zdravstvenega materijala, je denimo samo pri nabavi kolčnih protez razlika v ceni med slovenskimi bolnišnicami kar 75-odstotna. Z uvedbo sistema evropsko primerljivih cen, ki ga je uvajal zakon, naj bi preprečili dosedanjo prakso, ko se je enak material istega proizvajalca pri nas prodajal po bistveno višjih cenah kot v drugih evropskih državah. V praksi se bo tako referenčna cena določila na javnem razpisu, oblikoval naj bi jo na novo ustanovljeni vladni urad, pristojen za centralno evidenco, po pregledu pridobljenih podatkov iz slovenskih bolnišnic in bolnišnic držav članic Evropske unije. Spomnimo, zdravnika Marko Noč in Blaž Mrevlje sta v času preiskovalne komisije Jelke Godec dokazala, da se samo pri nabavi žilnih opornic lahko privarčuje najmanj 2 milijona evrov letno. S tem denarjem bi denimo lahko uspešno rešili problem financiranja dolgotrajne oskrbe v Sloveniji. Da je novela v nasprotju z evropsko direktivo in da je v predlogu zakona odsotna metodologija izračuna referenčnih cen, pa so opozarjali v delu opozicije, ki predloga ni podprla. V stranki LMŠ, kjer menijo, da te spremembe pomenijo še več odtekanja javnega denarja v zasebne žepe, denimo zagovarjajo merilo ekonomsko najugodnejše ponudbe. Na videopovezavi imamo zdaj dr. Marka Noča, ki se nam oglaša iz Univerzitetnega kliničnega centra. Dr. Noč, lep dober večer. Dober večer. Torej, nov način naročanja medicinske opreme z novo zakonodajo. To, kar je šlo zdaj skozi v državnem zboru, je to tisti korak naprej? Je to revolucija na področju medicinskega naročanja? No, jaz osebno, pa tudi naša skupina Zdravstvo SI, ki dejansko ves čas se s tem ukvarjala, menimo, da gre nedvomno za neke vrste zgodovinski dogodek na tem področju. Sej zakon pomeni prvi korak v pravo smer pri približevanju evropskim cenam medicinskih pripomočkov in materialov, kot jih imajo razvite demokratične in nekorumpirane države Evropske unije. Pri tem smo seveda veseli, da je zakon upošteval kar nekaj priporočil naše skupine. Bi pa rad poudaril, da je zakon nedvomno le črka na papirju in dejansko dobavitelji ga bodo izigravali, če seveda ne bodo ustrezne institucije delovale tako, kot je treba in zagotavljale dosledno implementacijo zapisanega. Pri tem je seveda bistveno vodstvo takih inštitucij, v tem primeru agencije. Osebno sem mnenja in seveda tudi v naši skupini smo mnenja, da mora biti vodja pošten in strokoven, mora imeti lastne izkušnje na tem specifičnem področju in zato mi predlagamo za direktorja v zakonu predvidene agencije dr. Blaža Mrevleta, ki je nedvomno pionir na tem področju v Sloveniji in se, kot je dobro znano, tudi širši javnosti že dokazal pri aferi z žilnimi opornicami. Dr. Mrevle nedvomno do podrobnosti pozna tokove koruptivnega delovanja na tem področju in jih bo zato seveda lahko uspešno presekal. Poleg tega pa ima tudi izkušnje iz bolj urejenih držav Evropske unije, iz Nemčije, Združenega kraljestva, kjer je več let delal tudi kot zdravnik. Gospod Nočne, mi tukaj govorimo o ureditvi na način, da se izognemo kartelnemu dogovarjanju ponudnikov. Nam lahko postrežete s kakšnim konkretnim primerom, kako je to kartelno dogovarjanje doslej izgledalo? No, primer za kartelno dogovarjanje je bil, bom rekel, 6-7 let nazaj državni razpis za žilne opornice, ki je sledil temu znižanju, drastičnemu znižanju cen v kliničnem centru.
In takrat smo seveda pridobili referenčne cene z področja Švedske, šlo je za 10 bolnic v regiji Stockholma. To so bili uradno pridobljene cene z registrom, ki jih je pridobilo Ministrstvo za zdravje. In te cene smo potem postavili kot referenčne. Potem pa so se domači dobavitelji, ne glede na to, da so bile postavljene referenčne cene, prijavili z svojimi standardnimi cenami, pri čemer so se zelo malo razlikovali med sabo in je bil dejansko saj meni kot laiku na tem področju popolnoma jasen kartelni dogovor, vendar ga ustrezna komisija, odnosno ustrezen organ v državi, kamer smo to prijavili, tega ni potrdila. Ja, dve preiskovalni komisiji sta se ukvarjali s problemom nabav medicinske opreme in preplačevanjem, pa se do danes oziroma do včeraj nič ni zgodilo. Ne? Tudi vi ste bili dolgo časa vpet. V nekem trenutku se je zdelo, kot da je vse to delo, vse to raziskovanje, papiri, ki ste jih napisali, dokumente, ki ste jih pripravili, da bo šlo v nič. Ne? Na koncu ste vendarle občutili neko zadovoljstvo. No, kot sem rekel, nedvomno, zame osebno to presenečenje, da je bil ta zakon sprejet. Žal mi je, da je opozicija dejansko glasovala proti, kljub temu, da so imeli veliko sladkih besed med tem, ko smo nastopali v parlamentu pred raznimi komisijami in so nas podpirali, v končni fazi so nas podpirali tudi na Tarči lansko leto jesene. Tako da včeraj, ko sem videl, da so glasovali proti, sem bil res neprijetno presenečen, ker mislim, da gre za skupen javni interes, ne glede na to, kdo je na oblasti. Prihranjen denar v zdravstvu bo vsekakor zlasti v teh časih po COVID-u prišel prav komorkoli, kdorkoli bo že na oblasti. Tako da absolutno je neke vrste zadoščenje, vendar se pri tem zavedam, kot sem omenil, da gre samo za prvi korak v pravo smer in do tega, da bomo res imeli primerljive cene, je seveda še dolga pot, ki je odvisna, zopet ponavljam, od ljudi, ki bodo vodili to agencijo. Takole za konec, koliko denarja po vaše lahko s to sprejeto zakonodajo na letni ravni privrčujemo in kje bomo ta denar lahko porabili v zdravstvu bolj učinkovito? Zdaj, natančno koliko privrčujemo, lahko je seveda odvisno od učinkovitosti implementacije tega zakona na čim več področjih, tako da neke točne številke seveda težko povem, nedvomno pa lahko rečem, da je praktično vsak evro, ni treba 1000 milijonov ali kaj več, v zdravstvu krvavo potreben in ga bomo sigurno uporabili v dobro bolnikom in seveda tudi zaposlenim. In recimo pri zmanjševanju čakalne vrste, kot so omenjali poslanci državnem zboru. Kot rečeno, potreb v zdravstvu nikoli ne zmanjka in jih ne bo zmanjkalo tudi v prihodnosti, tako da vsak evro je dobrodošel. Doktor Marko Noč, hvala lepa za vaša pojasnila. Hvala tudi vam. Po slovenskih tirih je danes prvič zapeljal novi dvonadstropni vlak. Slovenske železnice so se posodobile in nabavile 10 vlakov KIS švicarskega proizvajalca Stadler, ki bodo vozili po vseh elektrificiranih progah, dizelski vlaki istega proizvajalca pa tudi na tistih progah, kjer električnega omrežja trenutno ni. Pri slovenskih železnicah pojasnjujejo, da ti vlaki potnikom poleg večjega udobja prinašajo še prostornost in funkcionalnost, pa tudi izkušnjo pogleda skozi panoramsko okno. Nove posodobljene pridobitve slovenskih železnic imajo hitrejše pospeševanje in potovalne hitrosti do 160 km na uro. Na otvoritveno vožnjo z Ljubljano Litijo, ki je trajala 29 minut, sta se danes podala tudi generalni direktor slovenskih železnic Dušan Mes in minister za infrastrukturo Jernej Vrtovec. V voznem parku slovenskih železnic bo tako do konca prihodnega leta ali začetka leta 2024 po Mesovih besedah 72 novih vlakov v skupni vrednosti približno 500 milijonov evrov. Na video povezavi je direktor slovenskih železnic, gospod Dušan Mes. Dober večer. Dober večer.
Vozni park slovenskih železnic bo odslej bogatejši za 10 dvonadstropnih vlakov, ampak vi pravite, ne, da to še zdaleč ni vse. Koliko jih boste še kupili in kje vse po Sloveniji bodo vozili? Še enkrat dober večer. Trenutno je v prometu 29 že novih vlakov. Se pravi, od tega je 6 dizlov, 10 dvonadstropnih, to, kar ste omenil, ki grejo v promet danes, in pa 13 elektrovlakov, enonadstropnih. Do konca leta 2022 bo skupaj 52 novih vlakov, letos pa načrtujemo še eno naročilo, se pravi še dodatnih 20 vlakov, tako da nekje do konca leta 2023, začetku leta 2024, bo po tirih vozilo 72 novih vlakov. To je večina vlakov, ki bo takrat v prometu, se pravi 80-85%. Vozili bodo pa praktično po celi Sloveniji, se pravi konfiguracija vlakov je takšna, da smo naročili tako dizel kot elektrovlake dvonadstropne, predvsem za tiste relacije, kjer je največ potnikov. Te dvonadstropni sprejmejo skoraj 300 potnikov. Vsi vlaki so prilagojeni za kolesarje, za invalide, tako da so, to je, realno so to eni bolj sodobnih ali pa med najbolj sodobnimi vlaki trenutno, ki obratuje tudi v Evropi. Poleg više hitrosti teh vlakov, zakaj bo potovanje z vlakom po Sloveniji, kot pravite, odslej veliko bolj privlačno, to obljubljate konkretno, če mi poveste? Lejte, vlaki so sodobni, imajo bistveno več sedišč, se pravi tako, da bo potnik lahko, da bodo potniki imeli bolj udobno potovanje. Vlaki so zelo prijazni do kolesarjev, imajo vsak vlak je opremljen tako, da lahko nam spravimo 10 do 15 koles. Zelo prijazni so do invalidov. Vsi vlaki so opremljeni z Wi-Fi napravami, se pravi, svoj Wi-Fi ima vsak vlak, praktično po celem slovenskem omrežju. Hitrosti, veste, so odvisne predvsem od proge. Ne? Država hkrati tudi prenavlja železniško infrastrukturo. V zadnjih letih je bilo ogromno denarja vloženo v posodobitve. V naslednjem ciklusu prihaja tudi do obnove, prenove regionalnih prog, tako da verjamem, da bo kakovost potniškega železniškega prometa vsako leto boljša. Hkrati pa tudi vedno bolj dostopna, se pravi, cene so primerljivo nizke, se pravi, določene sloje prebivalstva, tako kot so upokojenci, študenti, dijaki, so cene ali celo brezplačne ali pa zelo subvencionirane, tako da želja vseh je, da je železniški potniški promet v prihodnosti še bistveno bolj prijazen do uporabnika in verjamemo, da s takimi investicijami to tudi temu tudi sledimo. Ja, saj ste že sami omenili, ne, obnova tirov je v dometu države. Številne proge so obnovljene, denimo na Gorenjskem. Kakšne hitrosti bodo vlaki na prenovljenih progah lahko dosegli? Lejte, hitrosti vlak, vsi vlaki, ki so na novo kupljeni, imajo hitrosti do 160 km na uro. Proge seveda na vseh območjih tega ne omogočajo oziroma na zelo malo območjih. Res pa je, da z prenovo prog se vseeno izboljša propustnost proge, tudi hitrosti zaradi ukinjanja nivojskih prehodov so hitrosti oziroma manj ustavljanja bo, manj počasnih voženj in seveda s tem bodo tudi večje hitrosti. Ampak treba je kar poudariti, ne? Tudi danes vlaki iz Litije, recimo iz Zasavja, iz Gorenjske, iz Kamnika, iz recimo proti Primorski, recimo nekje do od recimo od Pivke oziroma Sežane do Ljubljane so potovalni časi zelo primerljivi, na katerih odsekih tudi zelo boljši kot pa z avtomobili. Se pravi, cilj je, da na celotnem omrežju naredimo, ali oziroma da država skupaj z nami naredi potovalne čase primerljive z avtomobili ali boljše. In jaz mislim, da z temi investicijami in s tistimi, ki so planirane, bo to tudi relativno kmalo doseženo. Ja, danes ste sami ob vožnji z vlakom, ne, dejali za novinarje, da si potniki zaslužijo, da se vozijo z največ 20 let starimi vlaki. Ti novi vlaki, torej, če prav razumem, bodo čez 20 leti že upokojeni. Glejte, vedno, ko kupuješ vlake, imaš občutek, da
da je to lahko večno. Vendar v tujini se izkazuje, da seveda tam, kjer je kvaliteta storitev na najvišjem nivoju, se vlaki načeloma nekje menjajo na vsakih 20 do 25 let. Veste, tehnologija gre zelo hitro naprej, želje, potrebe potnikov tudi in verjamem, da bo potrebno v prihodnosti bistveno hitreje prilagajati vozni park potnikom, kot je bilo to v preteklosti. Lejte, zdaj smo imeli vlake stare 40-50 let in to absolutno ni v prihodnosti. Takšen ciklus menjav ni več sprejemljiv in upam, da se to nikoli več ne bo ponovilo, se pravi, da bodo tisti, ki bodo kasneje vodili in železnice in v končni fazi tudi državo, da bodo ta javni potniški promet naredili še bolj privlačen, vedno bolj privlačen in da se končno bo tudi Sloveniji recimo poudarek ali pa pri razvoju javnega potniškega prometa tudi na železnicah in s tem bo tudi javni promet bistveno bolj prijazen do okolja. Hvala za pojasnila. Prosim. Tako spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, s tem smo prišli do konca nocojšnje oddaje. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Spet smo skupaj v ponedeljek. Želim vam kar se da lep konec tedna in lahko noč.